Čas bi bilo včasih tako prijetno ustaviti, pa kljub vsemu se ga ne da. Toda da se ga izkoristiti in živeti za trenutke, ki so tega vredni. Kot nocoj, ko lovski družini Ljutomer z najbolj slavnostnim dejanjem med številnimi, ki so jih pripravili v teh dneh, obeležujejo visok jubilej. Lovska družina Ljutomer letos praznuje 70 let obstoja in neprekinjenega delovanja. V vsem tem obdobju, obdobju po drugi svetovni vojni in vojni za samostojno Slovenijo, smo se lovci znali prilagajati različnim družbeno-ekonomskim sistemom, vsak izmed omenjenih sistemov in spremljajoča se zakonodaja, kar tudi med lovci pustila svoj odraz. Ob najdbah dokumentov pri rušenju Mursove domačije na Krapju pred nekaj leti nam je samo po sebi bila dana naloga ozreti se v čas pred drugo svetovno vojno. Iz najdenih dokumentov, zaprašenih slik, fotografij in lovskega reda leta 1903 ustanovljenega lovskega društva Ljutomer je mogoče zanesljivo trditi, da je bilo društvo dobro organizirano. Na prvem mestu je bilo zavarovanje lovne vrste in na to lov. Organiziranost in dejavnost je sestavni del širšega okolja in kot taki predstavljamo del mozaiko podobe občine Ljutomer. Posebno skrb namenjamo delo z mladimi, vrata pa smo na stežaj odprli vsem, ki se želijo seznaniti z našo dejavnostjo. Je pa je še vedno na prvem mestu varovanje narave. Lovska družina Ljutomer danes šteje 99 članov in članic. Povprečna starost znaša 60 let. Najmlajši član je star 21, najstarejši pa 93 let. Veseli smo, da so se nam v zadnjih letih pridružili mlajši člani, ki čutijo pripadnost društvu in se nam tako ni treba bati za prihodnost. Najprej se zahvalim za izjemno opravljeno delo vsem svojim predhodnikom, ki so soustvarjali lovsko družino Ljutomer skozi vsa ta leta. Leta 2010 sem obul njihove razkojene čevlje, kot se povsem širine, pomembnosti in odgovornosti, ki je sledila, lovsko tovarištvo, pomoč predhodnikov soustvarjanje, izobraževanje, pripadnost društvu, sprejemanje drugačnosti in sposobnost sprejemanja te pomembne širine mi je dalo osnovo, na kateri gradimo in bomo gradili še naprej. Veste, da je v preteklem desetletju bila velika sprememba na področju zakonodaje, vendar nas veseli, da je ta pot podobno zgodbo, kot bila tudi v preteklosti. In ministrstvo je posebno veselje, da se ta tradicija ohranja, predvsem pa tisto vredno delo, ki ga seveda lovske družine v Sloveniji opravljate. Seveda se lovstvo skozi čas in prostor srečuje z različnimi izzivi. Če je lov nekoč pomenil preživetje človeka, ima danes popolnoma druge naloge. Danes se seveda srečujemo s težavami, ko govorimo o ohranjanju okolja, ko govorimo o ohranjanju ravnotežja med rastlinsko oziroma prostorsko komponento na eni strani in pa seveda živalsko na drugi strani. Srečujemo se z izzivi med izvajanjem lova in načrtovanjem. Srečujemo se z izzivi vedno večjih želja zasebnih lastnikov in na drugi strani nas kot upravljalcev in
seveda posledično tudi škoda. Spoštovanje, spoštovanje, posebno čast mi je, da sem danes z vami ob tako visokem jubileju. Želim vam še mnogo izdaj takih knjižic ob vsake desetletnici in pa, da se v bodoče še srečamo. Dober pogled in srečno. In številne stoletne žlahtne prleške tradicije se dotikajo prav stičišča narave in človeka. Posledično sodita skrb za izboljšanje življenjskega prostora živalskih in rastlinskih vrst ter ohranjanje zdravega življenjskega okolja med naloge temeljnega pomena za našo lokalno skupnost. Dejstvo, da ta sonaravni odnos ostaja pomemben del vizije prihodnosti naše občine, priča o velikem in odlično upravljenem delu lovske družine Ljutomer v minulih 70-ih letih. Lovstvo se je v zadnjih 10 letih uspešno preobrazilo iz umetnosti lova divjih živali v prvega varuha narave in zaveznika sožitja človeka in živali. To je pomembno delo, ki je bilo v naši občini vse le odlično in obenem tudi prostovoljno opravljeno. Ob tej pomembni častitljivi obletnici vam želim veliko energije pri vašem delu, ter še posebej pri prenosu znanj, tradicij in izkušenj na mlajše generacije. Vse, kar lahko storimo, da vam pri tem pomagamo, bomo tudi z veseljem naredili. Iskreno vam čestitam za dobro upravljeno delo in vam tudi v imenu hvaležne skupnosti izrekam priznanje občine Ljutomer. Zato prosim predsednika lovske družine, da se nekaj pripravljam. Hvala lepo. V slovenskem lovskem prostoru govorimo o eni lovski družini, ki danes praznuje, gre za 416 lovskih družin upravljavk lovišč, ki skrbno upravljajo svoje nalogo, ampak kakorkoli že slehena izmed njih in tudi vaša lovska družina Ljutomer je dala in daje svoj pečat v slovenskem lovstvu. Za vas vedo tudi v tujini. Za vas vedo v okviru FACE organizacije, kjer gre za 34 članic in za CEC, kjer je 87 članic. Slišali so že za lovsko družino Ljutomer. Pred nekaj leti prav vaš član imel celo predstavitev in FACE. Tega se morate zavedati. Edina beseda oziroma ocena, ki je ne želim slišati, pa veliko krat jo slišim, rečem, da je neutemeljena, je ta, da rečejo, lovci nas pa nimajo radi, tovarišice in tovariši. Radi vas imajo doma. V družbi je nekoliko drugače. Ampak kjerkoli smo bili in smo se srečali na raznih prireditvah, kar malo povedite levo, desno, naprej in nazaj, in boste videli, kdo vam je danes prišel izreči čestitke o vaši obletnici. Če bi vas ne imeli rad, ne bi cenili vašega dela, bi tukaj sedeli sami. Mogoče tudi jaz, pa tudi državni sekretar, sploh ne bi prišel. Tako pogledajte. Veliko gostov imate in vsi vam čestite. In tudi jaz, zato vam starešino, da mu tudi jaz izročim čestitko, ni glasbena, je pa v fizični obliki, da vam čestitam za vse tisto, kar ste upravili, za vse tisto, kar počnete in še za vse tisto, kar boste storili. Lovska družina Ljutomer je največja lovska družina na območju Zveze lovskih družin Palekije. Prav tako je največja v lovni površini. Lovska družina Ljutomer v letu 2015 praznuje 70-letnico obstoja. Eli Ljutomer skozi to dolgo obdobje 70-ih let namenja največ svojega delovanja v ohranjanju
naravnega okolja, za posamezne vrste prostoživečih in zavarovanih živalskih vrst. 70 let delovanja lovske družine Ljutomer je dolgo obdobje. Ta prehojena pot nam pove njihovo veličino, vendar na lovorikah ne smemo zaspati. Pred nami so novi izzivi, lovci se zavedamo, kako je pomembno ohranjanje naravnega okolja za prostoživeče živali. Če bodo imele prostoživeče živali svoj prostor v naravi, ga bomo imeli, bo ga imel tudi človek. Hvala za vaš doprinos k ohranjanju našega naravnega okolja. Dober pogled. Pa srečno. Pa srečno.